Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Najlepša hvala za vabilo. Upam, da bo ta približno ura, ki bomo preživeli skupaj, dovolj zanimiva in da ne bo preveč vroče, da ne bomo pregoreli. No, dovolite mi, da v teh nekaj uvodnih minutah najprej nakažem pot, po kateri bi rad krenil danes. Dovolite mi, da nakažem nekatere ključne točke, ki bi jih rad danes pokril. Najprej bi rad nekoliko zožil temo predavanja, ki je bila napovedana v naslovu Imperializem in kapitalizem. Tisto, na kar se bom osredotočil danes, je ta sodobni imperializem in kapitalizem, evroameriški imperializem in kapitalizem, ki se izvaja recimo zadnjih nekaj več kot 10 let, se pravi imperializem in kapitalizem, ki se izvaja v okviru te tako imenovane vojne proti terorju. Tisto, kar bi želel pokazati, je, kako se v okviru te vojne proti terorju izvaja nek imperialističen pohod, evroameriški imperialistični pohod nad te okupirane države, hkrati s tem pa se tudi krepi kapitalizem oziroma vzporedno s tem imperialističnim pohodom poteka tudi širitev kapitalizma oziroma krepljenje kapitalizma. Ta krepitev kapitalizma pa poteka na dva načina. Prek uvajanja kapitalizma v neke države, okupirane države, kjer prej kapitalizma v takšni meri, kot ga sedaj poznajo, prej niso poznali, in pa drugič prek utrjevanja kapitalizma v teh imperialnih državah, se pravi v ZDA in Evropi. To se bom osredotočil predvsem na ZDA. Ne. Skratka, govora bo o recimo teh dveh načinih za širitev kapitalizma, ki poteka v okviru tega imperialnega pohoda, evroameriškega imperialnega pohoda. O razlogih, ki poganjajo to uvajanje kapitalizma in pa utrjevanje kapitalizma, lahko spregovorimo tudi v okviru marksistične analize. Ne? In sicer v okviru te marksistične teze o širitvi kapitala, o tej nenehni potrebi kapitala po širitvi. Tudi recimo Negri in Hart nenehno opozarjata, kako je kapital zavezan širitvi, kako je kapital vedno v krizi, v smislu, da je vedno v nekem pomankanju, da vedno pač hrepeni po večji presežni vrednosti, ne, po večjih dobičkih. In ta nenehna kriza, to nenehno pomankanje, ki bi ga kapital čuti, se pač razrešuje tako, da se kapital širi. Je več načinov, kako se kapital širi, za nas pa bosta pomembna predvsem dva načina še te širitve kapitala. Tista dva načina, ki se tudi izvajata v okviru tega imperialnega pohoda. Tista prva širitev kapitala, ki se izvaja v okviru vojne proti terorju, je tako imenovana širitev kapitala prek iskanja, kot bi dejal Marx, zalog konstantnega kapitala. Ne, tu so mišljene surovine. Ne, tak konstantni kapital so surovine. In kot bom pokazal, ne, je v kontekstu tega imperialnega pohoda, te imperialne okupacije Iraka in Afganistana prišlo do širitve kapitala v smislu, da se išče te nove zaloge, nove surovine. Ne, skratka, uvajanje kapitalizma v teh državah, v Iraku in Afganistanu, je potekalo skladno s to širitvijo kapitala, ne, v te države. Širitvo kapitala v smislu iskanja surovin, novih surovin. To je ena stvar. Druga stvar, ne, druga širitev kapitala pa je potekala prek ustvarjanja nekih novih potreb in nekih novih trgov v teh državah, imperialističnih državah v ZDA in v Ameriki, ne, v ZDA in v Evropi. Tu bom pokazal predvsem, kako se je ustvarjalo neke nove potrebe v okviru te vojne proti terorju, neke nove potrebe in neke nove trge za orožarsko industrijo, ne, predvsem za ameriško orožarsko industrijo. Skratka, to bo sta tista dva ključna dela današnje moje predstavitve, ne, se pravi po eni strani uvajanje kapitalizma v okupiranih državah
in širitev kapitala tja na način, da se išče te surovine, nove surovine, in pa po drugi strani utrjevanje kapitalizma prek ustvarjanja nekih novih potreb in trgov znotraj imperialističnih držav, znotraj ZDA in pa Evrope, se pravi pri nas. Ne? No in moja predstavitev bo razdeljena na ta dva ključna dela hkrati, pa bo na koncu še en tretji del, kjer bom recimo zgolj tako nakratko, tako v smislu nekega zaključka še ponazoril neke zadeve o tem, o tej naravi tega kapitalizma, ki ga pač se ga uvaja v okviru tega imperialističnega pohoda. No, če preidem sedaj k tej prvi točki, ne, prvemu delu predavanja, ne, k uvajanju kapitalizma v okvir v teh okupiranih državah, ne, se pravi v državah, ki jih je ta NATO-va koalicija, ta euroameriška koalicija okupirala. Če za začetek zgolj na neki taki splošni, abstraktni ravni ponazorim, kako je potekalo to uvajanje kapitala, potem kapitalizma, potem se treba najprej osredotočiti na to ključno stvar, ne, na nasilje. Nasilje je bila tista temeljna podlaga, s katero so te okupacijske države, ta okupacijska koalicija euroameriška, uvedla nek nov družbeni red, kapitalistični red v teh okupiranih državah. Tu bi se rad nakratko spomnil Foucaulta, ne, oziroma na njegovo spreobrnitev te definicije, te znamenite Clausewitzove definicije o tem, da je politika, oziroma da je vojna nadaljevanje politike, politike z drugimi sredstvi. Foucault je spreobrnil to tezo in rekel, da tudi politika je pa nadaljevanje vojne z drugimi sredstvi. Se pravi, tisto, kar je v tem kontekstu mislil Foucault, je to, da se v okviru vojne, v okviru nekega vojaškega konflikta vzpostavijo neka razmerja med dominirajočimi in dominiranimi, se pravi razmerje med zmagovalci in poraženci, in na podlagi tega obračuna na življenje in smrt, na podlagi teh razmerij, ki se vzpostavijo v tem obračunu, se potem tudi v času miru po vojni, ne, ta razmerja ohranijo v družbi, ne, in ta razmerja se potem prelije v družbo, ne, in so tudi skozi recimo neke pravne okvire, ne, na nek način potem tudi legalizirane. No in ravno na ta način se je izvajalo to imperialno nasilje. Ne. Prek tega vojaškega konflikta, ne, prek izvajanja nasilja, se je v teh okupiranih državah vzpostavilo neko novo oblastno razmerje, v katerih so se te okupacijske države, okupacijske sile postavljene na nadrejeno raven, ne, na stran tako imenovanih zmagovalcev, hkrati pa si podredile to lokalno populacijo. Ne. In ko se enkrat prek izvajanja nasilja vzpostavilo to razmerje, ne, se to razmerje pol preneslo tudi ta postkonfliktni čas. Ne, ali pa recimo nek tak napol postkonfliktni čas, zato ker pač spopadi še vedno potekajo. Ne. Ampak prek implementacije tega nasilja, ne, prek izvajanja tega nasilja in prek vzpostavitve teh okupacijskih sil kot nadrejenih sil, ne, so se te okupacijske sile znašle v položaju, ko so lahko diktirale nastanek, ne, te nove družbe, ki je nastala v teh okupiranih državah. Ne. Se pravi, te okupacijske sile so se znašle v poziciji, ko so lahko diktirale spreminjanje teh družb, ki so jih imele pod nadzorom. Ne. In spremenile so jih na ta način, med drugim, ne, tudi, da so uvedle neke kapitalistične razmerja. In to v državah, ki, kot bomo kasneje povedal, ne, kasneje prikazal, kjer v taki obliki teh kapitalističnih razmer prej niso poznali. No, če se najprej ozrem na Afganistan. V Afganistanu, ki je pač še vedno pod okupacijo, so se okupatorji trudili na vsak način prikazati, da je Afganistan ponoven, ne, ta nova družba, ki je nastala pač pod njihovim diktatom, neka suverena država, kjer imajo sedaj predsednika, pa parlament, ne, pa volitve vsake toliko let,
da je to neka suverena država, delujoča država, ne v primerjavi s tistim, kar smo imeli prej v Afganistanu. Ne? Se pravi, neko tako, rekel, še predkapitalistično družbo, poljedelsko družbo. Ne? No, in tam pač so okupatorji skonstruirali to družbo, ne? Hkrati pa si zagotovili, ne, neke dva ključna vzvoda moči, na podlagi katerih se mi zdi, je jasno videti, da so oni tisti, pač, ki držijo dejansko niti v svojih rokah, ne, v državi. In sicer mislim, da sta dva ključna vzvoda moči, ki jih pač okupatorji imajo. Prvi je ta, da je ta represivni aparat, vojska in policija, ki je danes delujoča v Afganistanu, ne, ta lokalni represivni aparat, povsem v rokah okupacijskih sil, ne? Predvsem prek sredstev, ki jih ZDA in druge države namenijo za ta lokalni represivni aparat. Ne? Američani in pa Evropejci ne plačujejo za to afganistansko vojsko in policijo in ta afganistansko vojsko in policija obstaja zgolj zato, ker je pač financirana s strani okupatorjev. Ne? Brez tega tujega denarja, donatorskega denarja, ne, ta represivni aparat propade. Ne? Se pravi, to je eden izmed vzvodov moči, ki okupatorjem omogoča pa pač izvajanje svoje politike. Drugi vzvod moči je pa ta donatorski denar, tuji donatorski denar, ki se steka v afganistanski proračun. Približno dve tretjine afganistanskega proračuna je sestavljenega pač iz donatorskega denarja, iz denarja, ki prihaja iz ZDA Evrope. Ne, se pravi, Afganistanci praktično nimajo svojega proračuna, ne? Parlament, vlada oziroma predsednik, ne? Oni ne razpolagajo svojim denarjem in so tudi v tem smislu popolnoma podrejeni tujcem. Se pravi, ne kljub temu, da obstaja, ne, ta krinka, ne? Neke demokracije, pač nekega kao parlamentarnega sistema, ne? Neke ključne vzvode moči še vedno držijo v rokah tujci. In ravno to tujcem omogoča, da usiljujejo pač svoje ideje o tem, kakšna družba, ne, naj nastane v Afganistanu, kakšen naj bo ta nov model družbe v Afganistanu. No in tisto kar so tujci usilili, je bilo med drugim tudi to, da je sedaj v Afganistanu nek tak kapitalističen, neoliberalni sistem razumljen kot tisti sistem, ki naj bi Afganistan, recimo, povleku ven iz te revščine, ne, se pravi, v tem ključnem smislu, ne, gospodarskem smislu, je tista privatna iniciativa, privatni gospodarstveniki, ne, bi bili tisti, ki naj bi Afganistanu pomagali pri zgradnji te nove države, ne. Naprimer, v tem nacionalnem razvojnem okviru, ki so ga Afganistanci sprejeli pod diktatom tujcev, je zapisano, da je privatizacija eden izmed ključnih načinov za to, da se Afganistan dvigne iz revščine. Pri tem je mišljena predvsem privatizacija energetskih virov, predvsem privatizacija teh podjetij, ki se ukvarjajo s temi rudninami, ne, s črpanjem teh rudnin in pa tudi nafte, ne, ki je sicer Afganistan ima bolj v manjših količinah. Poleg tega so v tem nacionalnem razvojnem okviru pod diktatom tujcev Afganistanci tudi sprejeli to odločitev, da se je potrebno privatizirati vse tista državna podjetja, ki so pač prej obstajala, čeprav tega bilo zelo malo. In pa hkrati so se Afganistanci zavezali, ne, da bodo sodelovali ravno tako s privatnim sektorjem pri izgradnji plinovoda in naftovoda, ki ne bi potekal iz tega Kaspijskega bazena, iz centralne Azije, čez Afganistan in Pakistan do Indijskega oceana. Ta želja po izgradnji teh transportnih poti za te energetske vire je že starejšega datuma, ne? To so Američani že prizadevali že več let, že prej, ne? Recimo že v času talibskega režima so se ameriška administracija dogovarjala s talibi, da se zgradi ta plinovod in naftovod. Tako da ta želja še vedno obstaja, ni bila še uresničena, ampak to je tudi eden izmed tistih razlogov, ne, ki je Američane pognal tja v Afganistan. Skratka, tisto, kar se mi zdi ključno, je to, da
na podlagi tega nasilja, na podlagi te okupacije države, so se ZDA in pa ta celotna njihova okupacijska koalicija znašli v položaju, ko so lahko diktirali novo politiko v Afganistanu, ko so lahko diktirali spreminjanje te družbe in diktirali so jo na ta način, da so uvedli neka kapitalistična oblastna razmerja, v katerih bo imel privatni sektor glavno besedo in sicer predvsem privatni sektor iz tujine, ne? Predvsem te mednarodne korporacije. Gre jim predvsem za dvoje, za nadzor teh virov, teh rudnin, bakra, železa, zlata in pa za nadzor nad temi transportnimi potvi, ne? Za te energetske vire, predvsem iz tega centralne Azije. Skratka, to je tisto ključno, tisto, kar si želijo. Zaenkrat mislim, da jim še ni uspelo, predvsem zaradi tega, ker imajo zelo velike težave pri zagotavljanju varnosti, ne, pri zagotavljanju stabilnosti, kot bi oni dejali. Ne. V Afganistanu še vedno poteka vojna, zelo intenzivno, in jim ni uspelo uresničiti vseh teh želja, ki jih imajo. Zaenkrat je le nekaj podjetij iz ZDA, iz Velike Britanije, iz Kanade, iz Indije, takih, ki so pač pridobile koncesije za za izkoriščanje teh nahajališč, teh rudnin. Tako da to je še vedno nekako nek proces, ki se izvaja. Ne vem točno, kako se bo končalo, ampak jasno pa je, ne, kakšne so njihove želje. Ne. Skratka, tu na primeru Afganistana vidimo, ne, kako je bilo nasilje, nek temelj, na katerem se je doseglo to spreminjanje te družbe, te okupirane družbe in kako je to nasilje služilo predvsem temu, da se vzpostavi neka kapitalistična razmerja v tej okupirani državi. Poleg tega, recimo kot neko zanimivost, tako mimo grede, bi omenil tudi ta fenomen s temi drogami. Ne? Pač Afganistan je ena izmed, oziroma je ključna lokacija za proizvodnjo heroina, za proizvodnjo opija in z okupacijo, ne, te države in recimo z ponujanjem nekih storitev v tej državi, ne, so na nek način, mislim, da tudi ta, recimo tuje podjetja, ki pač prodajajo svoje storitve v Afganistan pa svoje izdelke, ne, nekako tudi črpajo, ne, ta denar, ki se pač zakida, tam domačini zaslužijo z drogami, ne, jih pač s tem, ko jim prodajajo svoje izdelke, svoje produkte, ne, nekako se ta denar, ne, ki nastaja v tej ilegalni industriji, ne, pač steka v neko formalno industrijo, ne, in tako se mi zdi, da tudi na ta način, recimo s tem, ko je rekel, kapitalizem, ne, ali pa recimo te tuje korporacije, ne, ko so prevzele nadzor na to državo, ko lahko za sedaj ponujajo svoje produkte tam, jih prodajajo, ne, in na ta način hkrati tudi rekel, ta denar, ki ga domačini zaslužijo prek teh poslov z drogami, ne, se nekako steka v to formalno ekonomijo. Ne. Ne vem, v kolikšni meri, ne, kakšne vsote so to, ampak na nek način mislim, da tudi tak rekel, perverzen način je bila tudi dosežena neka širitev kapitala, ne, ker je najdel nek nov trg, nek nov denar, ki pač je sedaj uporabljen za to, da se kupuje te izdelke in pa storitve, ki jih te tuje korporacije ponujejo. Tako je toliko v Afganistanu, v Iraku je prišlo do podobnih procesov. Tudi tam je nasilje služilo temu, da se spremeni država, da se spremenijo oblastna razmerja v državi, te okupirani državi in sicer na ta način, da okupatorji usilijo neko svojo vizijo družbe, ki je spet taka kapitalistična vizija družbe, ne? Podobno kot so to storili v Afganistanu. Ena izmed stvari, za katero so si okupatorji najbolj prizadevali, v tistih letih okupacije je bila ta, da Irak sprejme ta naftni zakon. Zakon o nafti. Bili so izjemni pritiski, ne, na predsednika Malikija, pa tudi na parlament, da se sprejme ta naftni zakon. Recimo v letih
od leta 2007 naprej, 2008-2009, ko so Američani povečali število vojakov v Afganistanu, je bila takrat eden ključnih pogojev, ki so ga Američani dali Malikijevi vladi, ta, da se sprejme naftni zakon. Skratka, ko so povečali število vojakov, ko se je povečalo nasilje, ne, so hkrati tudi zahtevali, ne, da se od vlade, od iraške vlade, da se sprejme ta naftni zakon, katerega spet temeljna lastnost je bila ta, da se dovoli podeljevanje koncesij privatnim tujim korporacijam. Navkljub tem pritiskom, ta zakon nikoli ni bil sprejet. Iraška družba, civilna družba se je organizirala, uprli so se temu, ker so pač to razumeli kot nek rob njihovih naravnih virov in ta zakon ni bil sprejet. Vendar, kljub temu, je iraška vlada začela podeljevati koncesije tujim korporacijam. Ne? Se pravi, takrat, ko so bili še pod okupacijo, ko je bila ameriška vojska še zelo velikem številu prisotna v Iraku, so podeljevali te 20-letne koncesije za črpanje nafte tujim korporacijam, recimo Exxonu, Mobilu, potem Chevronu, Totalu, Shellu in pa tudi recimo kitajskim korporacijam, ne, kitajskim firmam. Tako da, v bistvu, nekateri pravijo, da so te koncesije bile ilegalno podeljene, ne, da je iraška vlada ilegalno podelila koncesije, zato ker ni nobene zakonske podlage za to, ampak oni so se tako odločili. Ne. Zdaj se lahko sprašujemo, ne, kako, pod kakšnimi pogoji, ne, se lahko nekdo odloča, ne, da podeli koncesijo, ne, v času okupacije. Ne, kakšna je bo rekel, ta pogajalska drža, ne, teh, ki so pod okupacijo in so, bo rekel, po vsej verjetnosti prisiljeni, ne, da delajo to, pač, kar počnejo, ne, da podelijo te koncesije. Ne. Skratka, to iraška vlada je naredila. Poleg tega pa v Iraku obstaja še nek tak prav specifičen primer in sicer na severu Iraka, v iraškem Kurdistanu, kjer živi ta kurdska etnična skupina, so ravno tako mimo centralne vlade podeljevali koncesije za nafto, za črpanje nafte in ravno tako tujim podjetjem, ne, tudi ameriškim podjetjem. Ta iraški Kurdistan, iraška regija je pa specifična zato, ker so Kurdi dejansko na strani Američanov. Ko so Američani okupirali Irak, so Kurdi stopili na stran Američanov, zato ker Kurdi so bili v času Saddamovega režima vedno pod pač vedno pod pritiskom, ne, te represije Saddamove, ne, ker Kurdi so etnična manjšina v Iraku, ne, napram Arabcem in so vedno bili podvrženi nasilju Saddamovega režima in ko so Američani okupirali Irak, so Kurdi stopili na ameriško stran. No in sedaj, po tej ameriški invaziji so Kurdi stopili naproti tem svojim zaveznikom tudi s tem, da so jim pričeli, da so pričeli ameriškim podjetjem podeljevati koncesije za črpanje nafte. Poleg tega so recimo Kurdi tudi razširili meje svoje regije. Recimo Kirkuk na severu Iraka je eno izmed ključnih nahajališč nafte v Iraku. In je nekako na meji, ne, med Kurdistanom in pa preostalim delom Iraka in tam so Kurdi tudi razširili dol bolj na jug svoje meje in tudi za tisto območje, ki v bistvu ne spadajo pod njihovo pristojnost, ne, podeljevali koncesije pač tem tujim korporacijam. Ne. Zdaj, spet vidimo, ne, kako je na podlagi okupacije, na podlagi nasilja, na podlagi vzpostavitve teh novih razmeri, novih oblastnih razmeri med temi okupatorji in pa temi podrejenimi lokalnimi silami, kako je potekala sprememba družbe na ta način, da so bila vedena neka nova razmerja, kapitalistična razmerja. In spet, kako je šlo za to, da se privatizira neka dejavnost, ki je bila prej nacionalizirana, ki je prej bila pod nadzorom države. Ne? V času Saddamovega režima, ne, od, mislim, da 70-ih let naprej,
je bila nafta nacionalizirana pod nadzorom državnega naftnega podjetja, po tej, tej imperialni orgiji, po tej imperialnem nasilju pa se je družba spremenila. Sedaj nafta ni več pod državnim nadzorom, ne, so lahko tam prisotne tudi te tuje korporacije, ki lahko s temi ugodnimi koncesijami pač črpajo nafto in jo potem pač prodajajo naprej. Poleg tega, ne, poleg tega primarnega nasilja, ki je sprožilo to spremembo v prid tem tujim korporacijam, je tudi sedaj iraška vlada, ki je sprejela to igro, izjemno nasilna, ne, do vsakega, ki se skuša upirati temu. Ne. Naprimer, v Iraku so prepovedali sindikate, tako da tudi naftni delavci, ki se ne strinjajo s tako ureditvijo, kot jo imajo sedaj, so pač podvrženi nasilju. Ne. Ti naftni delavci se ne smejo organizirati v sindikati, to je prepovedano. Kljub temu se organizirajo neke take podtalne, skrivne organizacije, ampak tisti, ki se organizirajo, so podvrženi nasilju. Ne. Je, iraška vlada izvaja nasilje nad tem organiziranjem delavstvom, praktično nad vsem delavstvom, ampak hkrati tudi nad temi delavci, ki so del te naftne industrije. Ne. Tako da tudi vlada, ta iraška vlada, je sprejela to igro, ne, vzdržuje še naprej ta sistem, no, kljub temu, da zdaj Američanov ni več tam, ne, pač svojo vojsko, ne, ampak sprejeli so ta, nov družbeni red, ki so ga usilili Američani in, skrbijo za to, da se ta sistem vzdržuje in izvaja pač še naprej. Tako, s tem bi torej zaključil ta prvi del, kjer smo videli, ne, kako se je pač uvajal kapitalizem v teh državah pred okupacijo. Irak in Afganistan niso poznali takih razmerij, ne, v katerih bi privatni sektor imel tako moč. Ne. V Iraku pač, kot rečeno, je to državno naftno podjetje držalo pod nadzorom naftno industrijo. V Afganistanu pa, Afganistan je bila pa res neka v veliki meri predkapitalistična družba, ne, ki večini temelji na poljedelstvu. Jaz še vedno je tudi v Afganistanu, mislim, da okrog 60-70% ljudi živi na podeželju, se ukvarja s kmetijstvom in nimajo take industrije, recimo, kot pač dogod po svetu. Ne. Zdaj, s tem prihodom tujcem pa se je ta družba pričela spreminjati, ne, na ta način, da so počasi uvedena ta kapitalistična družbena razmerja. Skratka, kot rečeno, nasilje je služilo temu, da se je kapital razširil na ta območje in da je pač se uvedel nek kapitalističen družbeni sistem. Tako, s tem bi zaključil ta prvi del in bi prišel k drugemu delu, k utrjevanju kapitalizma v imperialističnih državah, ne? V ZDA in v Evropi. Ne? Tako, če najprej na splošno malo orišem, videli smo v preteklem desetletju, kako so ta elita, politična elita v ZDA in v Evropi, nekako so izkoristili to vojno proti terorju za radikalizacijo razmerij, oblastnih razmerij pač med njimi, med to elito, med to izvršno oblastjo, ne, in pa do ljudstva. Ne. To sem navezal predvsem na ZDA, ne, ki so pač idejni očetje, ne, tisti glavni pogon, ne, tega spreminjanja družbe. Tam smo imeli priložnost videti, ne, kako se v preteklih desetih letih dogodila neka sprememba družbenih razmerij na ta način, da so bile uvedene neke procedure, ki prej pač niso bile tako odkrite. Ne. Naprimer, spoznali smo, da sedaj lahko ta izvršilna veja oblasti in pa ta represivni aparat ameriški uporablja mučenje za to, da se loteva pač teh tako imenovanih teroristov oziroma tistih, za katere pač trdi, da so teroristi. Potem videli smo, kako ta izvršilna veja oblasti in pa represivni aparat ameriški
kako izvaja samovoljno zapiranje ljudi, za katere smatra, da so teroristi. Se pravi, ljudje so zaprti v te zapore, tajne zapore, brez kakršnega koli sojenja, brez kakršnih koli procesov. In tam, bom rekel, zaprti za leta in leta. Potem videli smo v zadnjem obdobju tudi, kako so izvensodni poboji s temi brezpilotnimi letali postali neka praksa, ki se ameriška vojska poslužuje za pobijanje ljudi, za katere trdi, da so teroristi, ampak seveda vedno je ogromno tudi civilistov med temi ljudmi, ki so pobiti. Ne? In konec koncev tudi ameriški državljani. Zadnja etapa tega mračnega obdobja je to razkritje recimo tem masovnem vohunjenju za ameriškimi državljani, na zbiranje podatkov o njihovih telefonskih klicih, pa tudi vohunjenje za temi digitalnimi vsebinami, ne, za, v bistvu, nad to elektronsko pošto in pa ostalimi zadevami. Ne. Na ta način mislim, da so prek tega izgovora o vojni proti terorju uvedli neke nove procedure, ki so spremenile razmerja, družbene razmerja v naši družbi. Ne. Na ta način, da ima sedaj izvršilna veja oblasti in pa ta represivni aparat precej več možnosti za izvajanje nasilja nad lastno družbo tudi, ne. Če se pač tako odločijo. Skratka, vojna proti terorju je bila izgovor za to, ne, ta, bo rekel, oziroma ta to nenehno projeciranje, ne, te grožnje o terorizmu, ne, ki nam grozi, ne, ta nenehna propaganda o tem, kako ta terorizem nam grozi, ne, to je bil izgovor, ne, to je bil nek razlog, ki so se ga poslužili za to, da so spremenili ta družbena razmerja. Ne. In med drugim, ne, med drugim, poleg vsega tega, mislim, da jim je ta projekcija, ne, tega strahu, te grožnje terorizma služila tudi za to, da so utrdili neka kapitalistična razmerja znotraj svojih družb. Ne, v zelo specifičnem smislu, v tem smislu te orožarske industrije in bom tudi natančneje pokazal, ne, kako je to potekalo. Ne, mislim, da je šlo za nek tak dvojni natek, moram rekel, ne, davkoplačevalcev, teh državljanov. Ne. Tu se navezujem predvsem na ZDA. Ne. Namreč imamo v ZDA neko politično elito, ki jo plačuje davkoplačevalci, ki pač je odvisno od teh davkoplačevalcev in davkoplačevalci dejansko plačujejo, ne, svojo lastno vlado, da jim laže, ne, da jim laže in da manipulira z njimi. Ne, da jim laže o tej vojni proti terorju, o tej grožnji terorizma, ne, da manipulira s to grožnjo terorizma. Laže in pa zato, ne, da lahko ta davkoplačevalski denar potem namenja za krepitev te orožarske industrije. Ne, in na ta način, ne, prek krepitve te orožarske industrije utrjuje tudi ta kapitalistična oblastna razmerja, ne, ker ta orožarska industrija je sestavljena iz privatnih podjetij, ne, in se ta davkoplačevalski denar ne steka v privatne žepe, ne, na podlagi te projekcije grožnje o terorizmu. Ne. Se pravi, v tem smislu vidimo, kako so s to grožnjo o terorizmu ti ameriški elitisti, ne, ta ameriška oligarhija ustvarja neko novo potrebo in nek nov trg za orožarsko industrijo. Ne. Nova potreba je pač ta, da sedaj potrebujemo več orožja, ne, za boj proti terorizmu, pa še vse neke nove aparature za vohunjenje in prisluškovanje in tako naprej. Ne. V vseh teh letih je ta nenehna grožnja, ne, služila nenehna grožnja terorizmu služila temu, da se ustvarila, ne, ta nova potreba in ta nek nov trg za to orožarsko industrijo. In tudi bom pokazal, sem nabral tudi nekaj podatkov, oziroma sem zbral tudi nekaj podatkov o tem, kako se je ta orožarska industrija krepila pač prek projeciranja te grožnje terorizmu
tudi prek izvajanj teh vojen v Iraku in Afganistanu. Ko nam ti ameriški strategi prepovedujejo o tem, koliko denarja so porabili za Afganistan, koliko denarja so porabili za Irak, ne, skušajo prepričati, da je ta denar v veliki meri namenjen rekonstrukciji teh držav, ne, pomoči teh držav. Ampak, kot kaže podatki, ne, se večina tega denarja dejansko steče nazaj v ZDA in sicer v žepe teh orožarske industrije. Ne. Zato, ker večina tega denarja je porabljena za ameriško vojsko. Ne. No, če pogledamo recimo sredstva, ki so jih ZDA namenile za Afganistan, opazimo, ne, da je velika večina sredstev bila porabljenih za ameriško vojsko v Afganistanu. V letih 2001-2012 so ZDA skupno porabile približno 557 milijard dolarjev za Afganistan. Vendar, od te vsote je bilo približno 476 milijard dolarjev porabljenih za ameriško vojsko nameščeno v Afganistanu. Se pravi, velika, velika večina tega denarja je bila namenjena za ameriško vojsko, ne? Predvsem za pač to nakup tega orožja. Ne? Se pravi, ta denar, ki ne bi bil domnevno namenjen za Afganistan, se je vrnil nazaj in pač porabil za to za krepitev te ameriške orožarske industrije. Na podobno razmerje v korist ameriški orožarski industriji naletimo tudi v tem iraškem poglavju vojne proti terorju. V letih 2001-2011 je bilo za Irak namenjenih približno 806 milijard dolarjev, od tega pa je bilo približno 758 milijard namenjenih za ameriško vojsko v Iraku. Se pravi, spet velika večina denarja se vrne nazaj v ZDA. Ne? Največji meri v to ameriško orožarsko industrijo. Ne? Na primeru Iraka, kako je ta nenehno projeciranje, te grožnje, terorizem služilo zgolj temu, da se ta vojna izvajala zato, da se velika večina tega denarja preteče v ameriško orožarsko industrijo. Ne? Skratka, cilj je bil to, da se ta davkoplačevalski denar, javni denar, ameriški denar ne preteče v privatne žepe, v to orožarsko industrijo. Ne? In na ta način se je krepil kapitalizem, so se krepila ta razmerja, ne? Kapitalistična razmerja. Kapital je najdel nek nov trg, ne? Je ustvaril neke nove potrebe pri Američanih, ne, potrebe po nakupih tega orožja, ne? In se je pač okrepil, se je razširil. Poleg tega bi omenil tudi to, ne, da tudi od tistega sicer majhnega deleža, ki so ga ZDA namenile za razvojne programe, za rekonstrukcijo Afganistana in Iraka, ne, tudi velika večina tistega denarja se vrnila nazaj v ZDA, predvsem v ta podjetja, ki so jih ZDA pač najela za to, da izvajajo te rekonstrukcijske projekte v Afganistanu in tudi v Iraku. Ne. Kako je potekalo to? Ne? Ko so ZDA in Evropa, ne, zbrale ta donatorski denar, ki je bil namenjen za razvojne humanitarne projekte v Afganistanu in Iraku, so za izvajanje teh rekonstrukcijskih programov najeli neke podjetja, ki so pač bila podjetja iz Evrope in Amerike. Ne? Spravi, oni so dobili nek projekt, recimo za izgradnjo ceste v Afganistanu, so dobili ta denar, donatorski denar, in ta podjetja, ne, ki so ravno tako blatuje podjetja, so pobrala večino tega denarja, ne, pač za svoje stroške, za svoje svetovanje, za svoje stroške varovanja, ne, ko so pač delovali na teh nevarnih območjih. In večina tega denarja so pobrale te tuje firme. Ne. In te tuje firme so potem najele ponavadi neko lokalno firmo, recimo neko afganistansko podjetje pač za ceste, ne, da se zgradi ceste in potem pač en majhen delež namenijo temu podjetju, ki je potem izvedel, ne, ta projekt. Ne. Recimo imam en podatek, do katerega se je dokopal Pino Arlaki, parlamentarec iz Evropskega parlamenta. Ne. On je dejal, da na primeru Afganistana, da le
20% tega razvojnega denarja, ki je bil namenjen za Afganistan, je dejansko dosegel Afganistanca. Ne? Tistih preostalih 80% pa so pobrali te tuje firme, ki so izvajale te projekte, pač za svoje stroške, za svoje varovanje, ne? Za, to, za ta privatna varnostna podjetja, ki so jih varovala. Tako da tudi ta denar, ne? Tudi ta denar, ki nam je bil dejansko namenjen, ne? Za, pač, za to populacijo, oboženo ne, v Afganistanu, je dejansko v največji meri se vrnil v ZDA, v Evropo ne, in pristal v teh žepih, teh privatnih podjetij. Tudi konec koncev, tudi tisti denar, ki so ga recimo ZDA namenili za nakup orožja teh, tega lokalnega represivnega aparata v Afganistanu, ne, ki so ga zgradili, ne, tudi ta denar se vrnil v ZDA, zato kot tisto orožje, ki so ga pač Američani svoj narod kupili za svoje te podizvajalce, za ta afganistanski represivni aparat, so pač porabili za to, da so kupavili ameriško orožje. Ne? Se pravi, tudi v tem smislu, sedaj ti afganistanski vojaki, afganistanski policisti imajo ameriško orožje. Ne? Se pravi, tudi ta denar je pristal v teh ameriških orožarskih podjetjih. Tako da vidimo, da je ta praktično celotna vojna proti teroriju služila kot nek megalomanski projekt za to, da se javni denar, da se davkoplačevalski denar preteče v privatne žepe, v žepe predvsem teh orožarskih podjetij. In to je bil res nek tak vele natek, bom rekel, ne, ljudstva, predvsem ameriškega ljudstva, ne, zato ker so jih z nenehnim pitanjem ne, o tej grožnji terorizma, ne, o tem, kako se treba aktivirati ne, za ta boj proti terorizma, pač skrbeli za to, da se ta denar nenehno pretakal v te žepe orožarskih firm. In na ta način so krepili privatni sektor, ta orožarski sektor in krepili ta kapitalizem, ne, ta kapitalistična oblastna razmerja. Tako, to je bil ta drugi del. Prehajam se zdaj k tretjemu, zaključnemu delu predavanja, kjer se bi rad vprašal, za kakšen, recimo, kakšen model ne, pravzaprav gre ne, na splošno. Za kakšen kapitalistični model gre v teh okupiranih državah? Ne? V veliki meri mislim, da gre za nek tak recimo neoliberalni model, ne, tista res temeljna lastnost tega modela, ki so ga okupacijske sile uvedle v teh okupiranih državah, je bila dejansko ta, da se da prednost privatnemu sektorju, ne, da se privatizira te posle, ki se pač izvajajo v teh okupiranih državah. Vendar poleg tega se mi zdi, da gre še za nekaj bolj primitivnega, ne? Ker je očitno ne, na podlagi tega, kako ta sistem deluje, ne, da je ta sistem rekel, zelo zaprt sistem, ne, ki ga upravlja zelo, zelo ozka oligarhija. Ne? Tako bo rekel, na ameriški strani, kot ima na strani teh lokalnih podizvajalcev, teh okupiranih državah. Rekel, to pa ni neka lastnost neoliberalizma, ne, v neoliberalizmu ne bi obstajal rekel, tak prosti trg, ne, oziroma tako vsaj si neoliberalci predstavljajo, ne, da ne bi obstajal nek tak prosti trg, kjer ne bi se sile konkurenčno pač nekako tekmovale med sabo, ne, kjer ne bi bila konkurenca med podjetjem, ampak tu vidimo, da gre za neko zelo regulirano ekonomijo, regulirano gospodarstvo, kjer rekel, zelo ozka oligarhija drži v rokah ne, te zadeve, ne, zelo zaprta oligarhija. Bom predstavil dva nivoja ne, te oligarhije. Na eni strani imamo to vrhovno oligarhijo, ne, ta, recimo to ameriško, vojaško, gospodarsko, politično elito. Tu vidimo, ne, kako so predstavniki te oligarhije, ne, da besedno skačejo iz enih pozicij na drugo, na pozicije, ki jim omogočajo izvajanje te njihove politike. Ne. Bom navedel zgolj dva primera, ki se mi zdita zelo eksemplarična. Prvi primer je nekdanjega obrambnega ministra ameriškega, Roberta Gatesa. Robert Gates je bil nekoč direktor CIA, direktor obveščevalne službe,
centralne obveščevalne službe ameriške, se pravi blizu te vojaške, barko ta vojaškem sektorju. Potem je pristal tudi v administraciji, najprej v Bushovi administraciji, ki je prevzel to pozicijo obrambnega ministra. Kasneje, ko je Obama prevzel predsedništvo, pa Gates ohranil svoj položaj in bil tudi pod Obamo pač obrambni minister. Ne? In vidimo, kako je v bistvu bil neka točka prešitja, ne? Neka točka, kjer se je združila ta republikanska in demokratska stranka, ne? In vidimo, kako so v bistvu obe stranki kar iste, ne? Vsaj na tej točki. Ne? Skratka, bil je v centralni obveščevalni agenciji, direktor, potem bil v izvršni veji oblasti kot obrambni minister, hkrati pa tudi udeležen v podjetjih, privatnih podjetjih. Ne? Naprimer v tej Fidelity Investment, ki je eden izmed največjih vzajemnih skladov v ZDA. In med drugim je ta Fidelity Investment investiral tudi v orožarsko industrijo. Ne? In tu vidimo, ne, kako je nekdo, ne, ki je imel neko javno funkcijo, ne, hkrati predtem bil tudi v, pač še imel neko privatno funkcijo, ne, kot del te, tega vzajemnega sklada, ne, ki je služil tudi na račun te vojne, ne, proti teroru. Poleg tega je bil Robert Gates tudi član eden izmed članov uprave NACO Industries. To je pa podjetje, ki skrbi za logistiko, priskrbi te tovornjake za prenos materijala in tudi to podjetje, kjer je bil Robert Gates član uprave, je služilo s to vojno. Ne? Namreč sklenili so pogodbe s to ameriško vojsko o nabavi teh, pač, oziroma o priskrbitvi teh tovornjakov, te logističnih pač zadev za izvajanje teh okupacij. Poleg tega, še ena funkcija, je bil Robert Gates tudi član uprave Parker Drilling Company. To je naftno podjetje, ki je imelo posle na severu Iraka v tem iraškem Kurdistanu. Skratka, ena oseba, ne, ki skače z ene pozicije na drugo, z neke javne funkcije, ker se pretvarja, da skrbi za, bom rekel, dobro države, ne, hkrati udeležena pri poslih v privatnih podjetjih, ki služijo na račun te vojne. Ne, predtem pa tudi del pač dejansko vojaškega establishmenta, ne, kot direktor centralne obveščevalne službe. Še en primer, ki je tudi, bom rekel, zelo tak, tak eksemplaričen, sicer primer generala Jamesa Jonesa, ki je bil najprej seveda imel vojaško funkcijo, bil je celo poveljnik teh ameriških sil v Evropi, teh ameriških sil, ki so nameščene v Evropi. Kasneje je pristopil v izvršno vejo oblasti, je postal Obamov svetovalec za nacionalno varnost v letih 2009-2010. Hkrati pa je bil predtem tudi član uprave naftne korporacije Chevron. To je bilo v letu 2008, se pravi v nekem, bil je preden je nastopil svojo javno funkcijo, član uprave nekega podjetja, ki je potem se udeležilo teh naftnih poslov v Iraku, ne, ki je služilo, rekel, s to spremembo režima, ki je bila izvedena v Iraku. Poleg tega je bil general Jones tudi član uprave Boeinga, ki je sicer morda bolj znana po, to korporacija bolj znana morda po izdelavi teh civilnih letal, ampak oni so hkrati tudi, rekel, izdelujejo tudi te vojaška letala. Ne? Tako da oni imajo, mislim, da kar velik delež njihovih dobičkov sestavljajo tudi vojaški posel. Ne? Skratka, spet imamo nekoga, v tem primeru, ne, general Jonesa, ki je bil v nekem času na javni funkciji, kjer se je domnevno prizadeval za, rekel, to skupno dobro, ne, za, za ameriške te nacionalne interese, ne, hkrati pa bil zelo tesno povezan z nekimi privatnimi posli, ne, z nekimi privatnimi podjetji, ki so služila na račun te vojne. No, to je ta vrhovna oligarhija, ne, ta ameriška oligarhija, ki, rekel, ki izvaja to spreminjanje družb in ki pač skrbi za širitev tega kapitala, kapitalizma. Po drugi strani pa imamo te lokalne oligarhe, ne, oziroma te lokalne gospodarje vojne, kot se reče, ne, ki delujejo
na povsem isti način. Ne? Včasih celo bolj radikalni. Ne? So te povezave še bolj tesno spete, kot pa recimo v ZDA. Recimo bom predstavil samo nekaj primerov iz Afganistana, kjer se je ta nova klika, ta kolaborantska klika, ki se je spletla okrog predsednika Karzaja, pretočila tudi vse te privatne podjetja in prevzela pod nadzor ta nov kapitalistični red, ki je bil uveden v Afganistanu pod okupacijo. Ne? Imamo recimo primer te znamenite banke Kabul Bank, kjer sta bila med delničarji brat predsednika Karzaja, to je bil Mahmud Karzaj, in pa brat podpredsednika Mohameda Fahima, temu bratu je ime Hasim Fahim. Se pravi, prek nekih družinskih povezav je ta vladajoča klika prevzela nadzor nad bankom. Poleg tega so družinski člani te vladajoče klike prevzeli tudi podjetja, privatna varnostna podjetja, ki so sklepala posle z okupacijskimi silami, z Američani. Naprimer, dva Karzajeva bratranca, Ahmad in Rashid Kopal, sta postala lastnika podjetja Watan Risk Management. Še en drug Karzajev bratranc, Hashmat Karzaj, pa je postal lastnik Asia Security Group. Še en primer pa je Hamid Wardak, ki pa je sin nekdanjega obramnega ministra Rahima Wardaka, ki pa je postal lastnik podjetja NLC Holdings. Ta podjetja so privatne varnostne podjetja, ki nudijo varnost, tem ameriškim konvojem, ki oskrbujejo ameriške vojaške baze v Afganistanu. In ZDA sklepajo posle s temi varnostnimi podjetji, da pač člani teh varnostnih podjetij varuje te konvoje, ki dobavljajo robo tem ameriškim bazam v Afganistanu. Ne? In tako v bistvu spet ameriški davkoplačevalski denar ne pač se pretoči v žepe teh lokalnih gospodarjev vojne, ne? Teh družinskih članov te vladajoče klike. Ne? Tako da spet imamo neko zelo tako zelo zaprt sistem, ne, te oligarhije, ki pač vodi en velik del gospodarstva, moram, ki deluje na podobni ravni, ne, pač kot v ZDA, na tej vrhovni oligarhiji, ne, tudi na tej lokalni ravni, stvari delujejo na podoben način. Ne, in se res lahko zgrozimo nad tem, ne, ko vidimo, kako je neko javno dobro, nek javni interes vedno podvržen nekim privatnim, zelo privatnim interesom in rekel, je ta javni interes, nek skupni interes, ki bi vsi imeli zlorabljen na ta način, da se ta oligarhija pač krepi, ne? Krepi predvsem v finančnem smislu. Tako da jaz nekako tako bolj napol šali, napol zaresno imenujem to kot neka nova vrsta kapitalizma, ne? Recimo kapitalizem gospodarjev vojne. Se pravi, kapitalizem teh oligarhov, ne, ki nadzorujejo te zadeve in vedno znova ne skrbijo, da se ta javni denar pretaka pač v te privatne žepe. Tako, no. S tem bi jaz tudi zaključil. Za danes, ne, upam, da je bilo dovolj zanimivih stvari povedan. No, če imate pa kakšno vprašanje, pa lahko kar pogumno naprej. Jaz bi nekaj vprašal. Ja. Prvo bi rad samo omenil, če vem dovolj o teh stvarih, da se Kurdi, da lahko v kakih 5 letih ali pa malo več letih nastane tam tudi samostojna država. Ja, se, mislim, da v veliki meri že delujejo kot samostojna država. Žal sem imel samo enkrat priložnost obiskati Kurdistan, ta iraški Kurdistan, pred petimi leti. In takrat pač sem se srečil s predstavniki te kurdistanske regionalne vlade. Ne, oni imajo dejansko svojo vlado, svoj parlament, regionalni parlament,
in oni že delujejo kot neka taka napol suverena država. Ne? Poleg tega imajo tudi svoj represivni aparat, svojo vojsko, svojo policijo, ki je sestavljena izključno iz članov kurdske etnične skupine. To so te pešmerga. Pešmerga so pač ta, se imenuje ta kurdska, recimo, oborožena vojaška sila. Tako da oni imajo že svoj represivni aparat, imajo svojo vlado, regionalno vlado, svoj regionalni parlament, svoje ministre. In, moram na nek način, v zelo, zelo veliki meri že delujejo kot neka taka samostojna entiteta. Ne? Tako da, ali bo zdaj dejansko prišlo potem še do tega koraka naprej, ne, do neke dejanske osamosvojitve, ne vem. Na podlagi recimo razgovorov s predstavniki te kurdske civilne družbe in pa te politične elite je bilo očitno, da oni si želijo samostojnost. Oni bi radi bili samostojni, ampak ta centralna vlada v Bagdadu, Arabci, ne ta mrko, arabski del, ne, pa tega ne bo dovolil, ne, oni so proti temu seveda, hoče ohraniti celotno državo, enotno, in tudi v času okupacije so tudi okupacijske sile, Američani, niso pristali na to idejo, ne, tudi oni so zagovarjali, da Irak mora ostati enoten. In zaradi tega je tudi do sedaj postal enoten. Nekako bo pa v prihodnosti, pa ne vem, no, to bomo pa ne. Pa še nekaj, če lahko. Ja. Najverjetneje je dosti bolj kompleksno vprašanje, ampak če rečemo, da talibani niso neki imperialistični vlačanci, to pomeni neke lutke, ali lahko saj trdimo, da so rezultati imperialističnih vojen? Ja, seveda so, seveda so. Oni so nastali kot odgovor na to sovjetsko okupacijo. Ne? Takrat so ZDA prek te njihove centralne obveščevalne agencije CIA financirali nastanek teh svetih bojevnikov, med katerimi so bili tudi talibi. Takrat so talibe financirali tudi Saudska Arabija, Pakistan je pomagal, ne? Tako da takrat je ta koalicija ustvarila, ne, te svete bojevnike, talibane, in tako so dejansko nastali. Ne? Pa mudžahedini niso prej obstajali, pred udorom Sovjetske zveze v... Kako, kdo? Če niso obstajali prej te sveti bojevniki. Ja, ne, ne, prej ne, prej, pač prej bila kraljevina, ne, Afganistan, prej bil ta kralj, sem pozabil, kako se imenuje, no, ampak pač ni bilo tega, ne, ni bilo tega. To se je radikaliziralo res s prihodom sovjetske armade. Ne, še v eno, ali ste slučajno poimensko, kjer so bile te korporacije, ki so služile te nelegalne koncesije za črpanje nafte? Jaz sem omenil, ne, ta ExxonMobil, potem ja. Shell, Total, Chevron, ali sem pozabil govora omeniti? Izmezni pozornost, ki je vzal pač te klasične, bo rekel, te tuje, te največje tuje mednarodne korporacije. Je pa zanimivo tudi, da je Kitajska prek svojih podjetij tudi postala eden izmed največjih, če ne celo največji, no, teh entitet, ki delujejo v Iraku. Ne, tudi oni imajo koncesije in tudi Kitajska črpa to nafto. Ne. Tako da, tudi, bo rekel, tisti, ki niso sodelovali v okupaciji, so vstopili na ta trg, ne, in tudi oni so dobili te koncesije pač za črpanje nafto. Recimo, vem, da Exxon se sredotočil predvsem na ta severni del, na ta kurdski del, in tam so pač dobili prek Kurdov koncesijo pač za nafto. A je možno primerjati, kakšen delež je, pač, ki ste našteli ta dva efekta? Pač, eno je pač črpanje teh naravnih bogatstv tam, drugo je pa pretakanje denarja iz pač javnega v privatni sektor. Če je možno primerjati, kako ste si nekako po vplivu te... Ja, si. Ne vem. Ne vem točno, koliko dobičkov je uspelo tem naftnim korporacijam pridelati, ne. Tako da se ne bi upal drzniti, recimo, kdo je več profitiral, no. Ampak, ne vem, sumim, da več ta orožarska industrija, no. Predvsem zaradi tega, ker, recimo, kar se tiče tega ropanja, teh naravnih virov, teh naravnih bogatstv, ki jih te države imajo, tem Turcem ni uspelo realizirati v takšni meri, kot so si želeli. Ne? Zato je prišlo do upora, ne? In ni tiste stabilnosti, ki je potrebna, da bi oni lahko to res dejansko črpali, kot si želijo. Ne? Tako da, to
sicer poteka, ampak ne v taki veliki meri, kot bi se želeli. Ne? Medtem ko ta orožarska industrija, ne, to se pa res, tle se pa res ogromno denarja izteklo v te orožarske vlasti. Tako, no, ne vem pa res, kdo je več profitiral. Bi si upal trditi, da bo v Siriji pro-ameriški oziroma pro-evropski oziroma pro-zahodni ne vem, predsednik nastavljen? Ja, ne vem, nisem vedeževalec, ne morem napovedovati prihodnost. No, vidim, no, mislim, da so stvari še kar precej odprte, no. Tudi Asad, mislim, da je še kar precej močen, no, zaenkrat se še kar drži na oblasti. In Sirija je predvsem zapadla, recimo res tako krvavo obdobje, zato ker tam je pa prišlo do spopada dveh močnih polov. Ne. Recimo Afganistan so Američani pač okupirali, noben se jim ne upiral, ne, vsi so jim dovolili. Podobno je bilo v Iraku, čeprav v Iraku je že recimo ta civilna družba v ZDA v Ameriki se pač nasprotovala temu, ampak ko so uporakali, tja jih noben ne upiral. Sirija pa je drugačen primer, ker tam so se pa zdaj na nasprotni strani angažirali Rusija, Iran, Kitajska, ne. Je, bo rekel, druga stran se je uprla tako z veliko silo. Ne. Ko imaš dve taki veliki sili, ne, na nej strani recimo te ZDA, Evropo, Saudsko Arabijo, ne, na drugi strani pa Rusija, Kitajska, Iran, ne. Tako da tle pa se stvari ne bodo tako zlahka razrešile. No. In se bojim, da bo še več, še bolj krvavo. Vsaj tako zaenkrat kaže. Ne. Ne vem pa, kako se bo šlo. Ja, tako je. Definitivno je. Rekel, nasilje, ne, to izvajanje nasilja, najbolj brutalnega nasilja je eden izmed, je v bistvu ključno sredstvo, ne, za krepitev kapitalizma v tem primeru. Ne. Ampak, okay, res je, da imamo te oligarhe, ne, v Ameriki, v Evropi, ki vodijo te zadeve, ne, ampak krati mislim, da smo tudi mi vsi soudeleženi pri temu, ne, ker mi smo pa tisti, ki koristimo, ne, vse te zadeve. Ne. Če se podraža benzin na črpalki, ne, smo vsi zgroženi, smo vsi jezni. In pač tudi v našem imenu, ne, se pač izvaja to morilsko plenje. Ne. Tako da je že ta sistem, ne, ta način življenja, ki ga imamo mi, ne, bom rekel, nek krivec, kar bom rekel, neposreden krivec za to, kar se potem tam izvaja. Tako da tudi v nas je ta pohlep, bom rekel. Govoril se pač zdaj o nekih res ekstremnih primerih kolonializma, ki pač dejansko gremo tja z vojsko in pač okupiramo državo. Kaj pa recimo kakšni drugi primeri, recimo ne vem, Afrika, je tam tudi možno govoriti o zahodnem kolonializmu ali je, ne vem, zadeva bolj kompleksna? Ja, si res ne bi drzno komentirati tega, ker ne poznam tako dobro teh primerov v Afriki, res zelo, zelo na grobo, tako kar preberem pač časopisov tu pa tam, tako da premalo vem o tem, kaj se tam dogaja, tako da si ne bi drzno, no, si res ne bi drzno komentirati tega, bolje da ne. Je pa res, da si tako Kitajska, da pomeni vzhod, kakor zahod prisvajata naravne resurse v Afriki. Ja, definitivno. Ja. Recimo Sudan je eden izmed najbolj tipičnih primerov, pa Nigerija, pa Angola. To so te lokacije, kjer vse nahaja nafta. Tudi drugotno, pa recimo Kongo s svojimi bogatimi nahališči teh rudnin. Tako da tam tudi se izvajajo te boji za nadzor na tem nahališče. Ampak kot rečeno, premalo poznam tamkajšnjo situacijo, tako da se ne bi držal preveč komentar. Mene se zanima, reči tako dosti hipotetično zadeva, zdaj pa govora o tej vojaški industriji, v bistvu vojni industriji, no.
obremenilo, zdaj sem si pred 14 dnevi zvrčil eno knjigo, zdaj se ne spomnim točno naslova avtorja. Zdel se mi je povzetek dosti dober, ker čisto na koncu knjige avtor razvije tezo, da bo v bistvu dosti malo v bližnji prihodnosti edin dovolj donosen biznis, edin dovolj donosen sektor znotraj gospodarstva, vojaška industrija in da se bo v bistvu vse pokoravalo samo vojaški industriji. Čekaj, nisem slišal, da vojaška industrija bo za to ali kako? Ne, da bo edin dosti močen sektor v gospodarstvu, edin ki bo delal šlah profit. Ja, če bo šlo tako naprej na tak način kot sedaj, bo res zagotovo eden izmed najmočnejših sektorov, ne? Če bojo... Ker očitno je zdaj vojaški lobi tisti, ki lobira za, mislim, kako se vidi. Ja, definitivno, ne? Reku, ta megalomanska vojaška industrija, ne, ta orožarski lobi dejansko potrebuje nove vojne. Potrebuje nove vojne, da se bo še naprej krepil, ne, da se bo še naprej večil to svojo presežno vrednost, ne, če tako marksističen način. Tako da se bojim res, da se bo to nadaljevalo. Ne, sej, konc koncev, recimo že po drugi svetovni vojni, mislim, da je Roosevelt opozoril, ne, da ta vojaški kompleks je največja nevarnost. Ne, tudi konec koncev za demokracijo, ker so prevzeli res neko zelo pomembno vlogo, ne, in dejansko krojijo politiko. Ne, ta vojaško-industrijski kompleks, ta orožarska industrija je tista, ki kroji politiko. Ne. Tako da, zaenkrat jaz mislim res, da se bo ta tendenca nadaljevala. No, glede na to, ko vidim, kakva je ta politična elita, ne, tako imenovana elita v ZDA, v Evropi, ne, kako so obsedeni s tem nenehnim projeciranjem teh groženj, terorizmu, kako se ne želijo, ne, nadaljevati v tej smeri. Ne, pač zastraševati lastno prebivalstvo, ne, zato, da se bo ta denar še naprej, ta davkoplačevalski denar še naprej stakal v te orožarske podjetja. Ne. Tako da se bojim, da bo to res dejansko prihodnost. Kako so sploh realne možnosti za neko alternativno politično opcijo ali pa za civilno družbo, da ustavi ta proces? Sploh kak realna opcija, ali smo v tem hopsovskem leviatanu, ki ima pač toliko moči, da je pač ne mogoče ustaviti? Pač upajmo, da bo v nekem trenutku oblast prevzele sile, ki nam bojo pristajale na tako politiko. Ne? Ja, to mora biti verjetno globalno. Oziroma na večjih delih. Ja, že recimo, če bi se v ZDA to zgodilo, recimo, mislim, da je bil že večji, že kar velik prelom, ne. Ampak problem je v tem, ne, da ta orožarska industrija, ta naftna industrija, rekel že, same, ne, skrbijo za to, da v vrh politične elite pridejo zgolj ljudje, ne, ki delajo za njih, ne. Ker recimo te orožarski lobi pa ta naftni lobi so eni izmed največjih donatorjev za te kandidate, predsedniške kandidate, tako da si že naprej kupijo svoje kandidate, ne, si kupijo svoje predsednike, ki potem, ko pride na oblast, pač uresničuje interese teh podjetij. Ne, tako da že to je problem. Ne, kako sploh za nek, recimo, neodvisen kandidat brez denarja, ne, kako sploh lahko tekmuje, ne, v takem političnem prostoru, kjer je pač vse odvisno od denarja, od sredstev in kjer pač največ denarja ima te industrije, ne, ki financirajo pol svoje kandidate. Ne. Tako da, že to je problem. Ne vem točno, kako ga razrešiti. Verjetno res z nekim masovnim družbenim angažmajem. Upam, da bo možno to. Ne. Upam, da bo uresničljivo.